od našega vsakdanjega dojemanja sveta, med drugim tudi zaradi tega, ker je naše vsakdanje dojemanje sveta vedno bolj posredovano z mnenji in s predstavami, ki sploh niso naše. Ampak nastajajo drugje in tudi z nameni oziroma z interesi, ki nam niso vedno jasni oziroma jih največkrat niti ne poznamo. Ne predstavljam si, da bi lahko pristopili k razumevanju popularne kulture drugače kot z razmišljanjem v strogem pomenu besede. Če se popularna kultura ukvarja s čustvi, z željami, z občutki, s potrebami ljudi, ne glede na to, kako jih razume, potem moramo to vzeti zares. Sej tudi, če jih razume na zgrešen način ali pa napačen način, še vedno ostaja dejstvo, da se z njimi ukvarja. In morda je bolje, da se z vsemi temi zadevami ukvarja nekdo, ki to resno skuša premisliti, kot pa nekdo, ki lahko v določenem trenutku enostavno začne manipulirati in lahko uporablja popularno kulturo v te namene. Sam razumem delovanje Slavoja Žižka natanko v tem smislu. Zakaj se toliko časa tako intenzivno, tako izjemno intenzivno ukvarja prav s popularno kulturo. In se pusti, kot sam pravi, bombardirati z podobami, kaj ti podobe danes so realnost. Kaj pa nam potem še ostane, če odstranimo vse podobe, če recimo rečemo, da so lažne? Če so realnost, s tem izgine še realnost. Torej se je s tem najprej treba ukvarjati, preden postanemo cinični, zajedljivi ali pa poskušamo reči, da je, ne vem, popularna kultura nevredna našega razmisleka. Meni se zdi, da bo vedno bolj pomembno, da se z njo ukvarjamo, ker smo pač njen sestavni del, hočeš, nočeš. Dvema podobama iz popularne kulture dodajam tretjo, začetni delček izjemno dolge sekvence iz več kot 5 ur trajajočega filma, ki ga je posnel Aleksander Sokurov. Naslov filma je Glasovi duhov. To sekvenco bi v resnici morali videti v celoti, ampak je daljša kot 30 minut in nam bo zmanjkalo časa, kot se temu reče, vendar kljub temu naj zadošča prvih nekaj minut tega izvrstnega, izjemnega filma, to sekvenco, oziroma ta delček, ne, to podobo dodajam k tema dvema, ki ste jih že videli.
Как описаны современники композитора, музыка которого будет звучать? Парики, светлые, с туповатым выражением глаз, в общем, непривлекательная фигура, несколько располневший, ростом чуть больше 150 сантиметров. Этот вечно находившийся в движении человек с большой головой, мясистым носом, испещренными остренками кожи лица, внешне был мало привлекательным. Глаза у него были светло-голубыми, волосы белокурыми. Его блуждающий и рассеянный взгляд определялся близорукостью. Вследствие длительных путешествий и сопровождавшего их плохого питания он перенес рахит. Изменение черепа, лобные бугры, маленький рост и искривление костей кисти рук – доказательства этой болезни. Это Моцарт. Kot rečeno, sekvenca je dolga pol ure in